Zdravo, sem Majko Rešar. Danes malo predstavljamo ta lušna zadeva, ta NUX AC80 Stageman 2. Akustičen verstärker, tudi za vokal, ko slišite, ne? Zdaj imam mikrofon lepo priklofljen, pa lepo govorim. Zdaj je to čist na suho. Ima raznih efektov, zdaj lahko dodamo hal. Ne, evo, lepo to dela. Kaki korus tudi lahko damo. Ne, to nisem bil jaz, to je tam neko odzad se sliši. Evo, lepa kitara dela. Pa lahko igraš. Oh yeah, dva, tri, da, da. Tudi to, da brez elektrike se tudi da, to se lepo da filat, dela približno 4 urce, tako da je dovolj za kakšno fešto. Če pa treba dalje igrati, se malo vmes fila, ko narediš pauza in je zadeva rešena. Ne? To je zelo lušna stvar, ki lahko greš kamarkoli, tako smo tu lepo v naravi, tudi tukaj pri meni doma. In zelo fajna stvar je, to je, sem zelo zadovoljen, zelo praktična je, ker lahko vzameš bilo kje. Okay. Sem že z bendom to uporabo, ko smo narodno špilali za fešte, tudi vzameš, kdo lahko poje ali pa kitaro igra in fajna stvar je. DI Out ima, tako se neko, efekte, aplikacije tudi, lahko imaš različnih simulacije, različnih akustične kitar, ali pa te magnete različnih pijecov in tako dalje. Equalizer, tribandne, je bass, middle, treble, tako da to se da. Za kitaro imaš različne, tudi za strumming, normal. Ne, tako da ni da ni. Veliko se da s tem narediti in probati je treba, ker zelo fajn je to.